Mejniki identitete. Poglej, to je pa Tone Kralj naslikal, so rekli ljudje na Primorskem v prvih desetletjih po vojni in s pomenljivim pogledom nadaljevali neizrečeno, da je to nekaj, kar je naše in bi morali biti na to zelo ponosni. Sogovornik v oddaji zgodovinar profesor dr. Egon Pelikan, znanstveni svetnik in predstojnik Inštituta za zgodovinske študije pri Znanstveno-raziskovalnem središču Koper, se je že v otroštvu srečal z neizrečenim o Tonetu Kralju. In to je latentno tlelo v njem. Dotaknil se me je kot otroka, ko sem hodil v veronauku in sem gledal te obraze, te njegove ekspresije, te poteze, teh fašistov, judov, jaz to nisem vedel takrat, sem to gledal, zdaj v cerkvi v Mirnu, v cerkvi v Vrtojbi so narisani tudi vaščani, kot neke biblijske figure, kot ljudstvo, kot plebs in tako naprej, so obrazi tistih ljudi, ki so mu nosili hrano, ki so mu nosili pijačo. Dejansko takrat naredi vtis na otroka, skoraj da pretirana grimasa, ti izrazi se vtisnejo v mladega človeka dosti bolj, kot se vtisne neka podobica. Potem pa, ko sem se nekako odločil, dajmo pogledati več teh cerkva hkrati. In potem smo mesece z Prešernom Matjažem, zelo dobrim fotografom tukaj, goriškim, hodila z cerkev v cerkev in v vsaki cerkvi so ti motivi tam. Če sediš v neki cerkvi, najdeš še kakšen motiv. Rabiš samo dovolj domišljije in rečeš, tiste barve niso slučajno tam. Tam je nek bajonet, pa ni slučajno tam. Tam je neka čelada. In potem ugotoviš, da je to odpad zgodovine, da je tam rimski meč, rimska čelada, italijanska z druge vojne in italijanski bajonet iz druge vojne in da je vse to na smetišču zgodovine. Tone Kralj, slikar, kipar, grafik in ilustrator evropskega in svetovnega slovesa, se je rodil leta 1900 v Zagorici pri Dobrem Polju na Dolenjskem. Prve umetniške korake je storil kot pomočnik svojega starejšega brata, slikarja Franceta Kralja, a se je hitro osamosvojil in že pri 20 razstavljal v Ljubljani. Med letoma 1920 in 1923 je študiral kiparstvo in slikarstvo in se izpopolnjeval v Pragi, na Dunaju, v Parizu in Benetkah. Že kmalu je razvil svoj stil monumentalnega realizma z mehko secesijsko linijo in ekspresivno simboliko. Kljub mladosti je Tone Kralj zaslovel po Evropi in razstavljal od Benetk, Padove in Milana do Pariza, Antwerpna, Dunaja in Londona, na Češkem in še kje. Po vojni pa tudi v Berlinu in celo Pekingu. Primorci ga štejejo za svojega primorskega rojaka. Toliko je storil za njih in njihov boj za priključitev k matični domovini. Sredi 20 let prejšnjega stoletja je namreč odšel na Primorsko in kot eden prvih antifašistov sodeloval s tajno protifašistično organizacijo primorskih duhovnikov Svečeniki svetega Pavla, ki je v času fašističnega raznarodovanja med obema vojnama vzgajala, učila slovenščine in bodrila Slovence ter jim vlivala upanje v vrnitev v naročje domovine. Tone Kralj je poslikal več kot 50 cerkva vzdolž slovenske narodne meje, od Svetih Višarij do morja. Pa vendar ni bil samo krščanski humanist in cerkveni slikar oltarnih in drugih podob in kipar, marveč samosvoj upornik s čopičem zoper fašizem. In ima primere v Evropi in svetu. Kot velik rodoljub in protifašist se je nevarno izpostavljal tudi kot slikar. Na veliko freskah svojih oltarnih in stranskih slik medvojnega obdobja na Primorskem je upodobil fašiste kot zveri, njihovega vodjo Benita Mussolinija pa kot hudiča.
Po kapitulaciji Italije enako slika Hitlerja in naciste. Po vojni Tone Kralj, razočaran nad ravnanjem komunističnih oblasti do primorskih duhovnikov po priključitvi Primorske, z enako mero obračuna s Titom, Stalinom in Marksom. Toda zakaj je ostal v domovini po vojni skoraj prezrt, čeprav je risal tudi mladinske delovne brigade in prizore iz delavskega življenja? Tudi o tem se je spraševal zgodovinar, profesor dr. Egon Pelikan, ki je svoje ugotovitve strnil v knjigi Tone Kralj in prostor meje. V tej moji študiji o Tonetu Kralju, kot rečeno, ki je šla v angleščini, šla v italijanščini, zdaj čisto na novo, tako da je to lepa priložnost, da se še enkrat ozremo na Kraljev opus, ki predstavlja fenomen v evropskem kontekstu, fenomen v svetovnem pravzaprav, Če le samo omenim, da smo pred 3 leti v znanstveno-raziskovalnem središču Koper imeli eno konferenco o tako imenovani govorici prostora, ker so sodelovali ljudje iz celega sveta, se pravi iz Združenih držav, iz Italije, iz Humboldtove univerze, do Španije in tako naprej. Skratka, ugotovili smo, da česa takega, kar imamo Slovenci na našem prostoru, se pravi ideološko markacijo od višari, svetih višari do Trsta, skozi naracijo, ki jo je Tone Kralj risal v cerkvah, skoraj 50, rečem skoraj, zato ker nekje je samo oltarna slika, nekje je cel prezbiterij, ampak vsekakor 45 je popolnoma poslikanih strani Toneta Kralja v celoti in te cerkve so en svoje vrsten spomenik temu, narisal je etnično mejo, namreč, kot rečeno, znotraj cerkva. Takega fenomena smo si bili enotni s temi tujimi strokovnjaki za te tako imenovane fantomgrencem, kot rečejo z Nemci, ki se s tem ukvarjajo, Beatrice von Hirschhausen, Hannes Grandic in drugi na Humboldtovi univerzi v Berlinu, smo ugotovili, da česa takega noben narod nima. Sem in tja je marsikdo narisal kakega svetnika, tudi kak Marks ali Hitler se najde v kakšni cerkvi. Enkrat so najdli na Irskem enega Marksa v eni cerkvi, pred leti pa je bil CNN, je bil cela zgodba. Tukaj jih je pa na desetine. Tukaj so tile Mussolini v vsaki drugi cerkvi nastopajo z čeladami, z grimasami, kot negativci, kot prostaki, kot suroveži. Tako da imamo pred sabo en fenomen, ta slikarski cerkveni opus Toneta Kralja, ekspresionista, ki je sicer veljavljen kot slovenski ekspresionist bil, seveda, tako v Evropi tudi še bolj pomembno kot tudi doma. Mogoče najbolj, da na začetku že omenim, da istočasno, ko on slika te cerkve, od leta 27, ko poslika prvo na Primorskem, ko pride na Primorsko, oziroma že 21 je prva, ampak 27 se preseli in sistematično začne slikati, da je v tem času Tone Kralj tudi osvajal, če rečem tako, vrhove, pobiral nagrade v prestolnicah evropske slikarske kulture, zmagoval na, recimo, 3-krat zapored v Beneškem bienalu. Beneški bienale je bil ena od prireditev, ki je bila znotraj konteksta evropske umetnosti svetovni dogodek. 3-krat zapored izbran od te stroge mednarodne žirije, da razstavlja v Benetkah na bienalu, prav tako v Parizu, Amsterdamu in tako naprej in tako naprej. Skratka, v te cerkve na Primorskem, ki jih je poslikal s tem značevanjem etničnega prostora slovenskega, je prihajalo nekaj, kar je imelo svojo uveljavitev, veljavo in tudi umetniško vrednost v evropskem slikarskem kulturnem kontekstu. Ja, on je zelo prepoznaven bil po svojem načinu risanja. Ja, na njega je vplivalo več stvari, Gotovo secesija, gotovo nova stvarnost, ekspresionizem, vse kot celota. In značilna je ta njegova mehka črta, ki jo takoj prepoznamo. Imamo težavo vedno prepoznavati tega ali onega slikarja. Ampak pri Kralju tisto mehko črto, ki jo poznamo že kot otroci, vsi iz teh njegovih slikanic za otroke, ki jih je dosti risal, Martin Krpan, na primer. In prepoznamo to nežno, mehko črto, ki je nekako zaznamovala celoten njegov tudi cerkveni opus. Topli toni. Tako, topli toni, mehka zgodba. Nekdo od umetnosti zgodovinarjev je celo to pripisal nežni dolenjski pokrajini, iz katere prihajajo. Ampak dobro, to so potem že interpretacije, ki so lahko tudi sporne. Ja, zlasti še, če vemo, da je prihajal. Pravzaprav on je bil doma iz Dobrega Polja.
Ja, rojen je v Zagorici, vidim dobre polje in pač začne svoje uveljavljanje v senci in v sodelovanju tesnem z bratom Francetom Kraljem. Potem pa se potem leta 27 začne ta njegov primorski opus in on nekako po duši, po srcu postaja Primorc vse bolj. Do leta 75, do njegove smrti, on je letnik 1900, pri 75 letih je umrl, do takrat on te cerkve obnavlja, riše, popravlja. Skratka, tako nekako je on s to obsesijo zagrabil to poslikavo prostora, etnično poslikavo prostora in nam pustil en tak, kot rečeno, fenomen, ki ga v svetu nima noben narod. Kje se je on šolal? Ja, on se je šolal najprej v Pragi, potem povsod po Evropi, po malem pravzaprav. Ne. Tako da je tipičen self-made man, ki nikjer pravzaprav ne zaključi svojega študija, ne, ampak se povsod pobira, uči in ustvarja. Ne. Je bil sicer osebno en človek zelo molčeč, kot ga opisujejo sodobniki, ne, te stvari sem pri Ščeku pa pri drugih bral. Ne. Predvsem pa en garač, ne, en človek, ki je od jutra do večera ustvarjal, pravi Šček, če že ne slika, pa skicira. V glavnem, nikoli ga ne vidim, da bi sedel, postopal ali karkoli delal drugega, kot slikal. No, to šolanje je bilo vse od Prage do kam? Ja, seveda, tudi v Italiji, tudi v Rimu. Selil se je, v bistvu občasno, kukor je se moral umakniti, ne, iz Julijske krajine, se je vedno kam umaknil. Enkrat v Padovo, enkrat v Benetke, enkrat v Rim in tako naprej. Ne. Tako da je vedno nekje na poti. Sicer je pa na poti tudi zaradi svojega slikarskega angažmaja v evropskem kontekstu, kot že rečeno. Ne. Tako da gotovo je bil zelo natekočen, zelo natekočen s tem, kar se je dogajalo na evropski likovni sceni tistega časa. Kako to, da je bil tako angažiran osebno v političnem smislu? Ali je to bolj kot politika narodnostno angažiranje? Ja, tukaj zdaj prehajamo v čisto drugo, novo temo. Ne? Namreč pod Italijo se je ta duhovščina slovenska, ne, zbrana v zboru svečenikov svetega Pavla, znašla v enem takem položaju, kakršno je bila že v 19. stoletju. Takrat druge inteligence ni bilo ali je bilo malo. In ti duhovniki so seveda takrat od edine Slovenije, od Matije Majerja, Slomška in naprej, ne, so se zdaj tukaj, ko je fašizem obglavil laični del slovenstva, slovenske družbe pod Italijo, na Primorskem, se je ta duhovščina edina znašla spet v vlogi nekega nosilca kulturnih nacionalnih pobud in je tudi prevzela to nase, ne, tudi pač o tem sem napisal tole študijo, tajno delovanje primorske duhovščine pod fašizmom, kjer se lepo pokaže, da je ta duhovščina tudi financirana iz Kraljevine Jugoslavije, da vodi eno evropsko kampanjo, kolikor se sliši čudno, proti Vatikanu, zato ker se ta ne dovolj zavzema za manjšine. Zelo pomembna sta tukaj dr. Engelbert Besednjak in dr. Bitežnik, ki za to propagando skrbita v Julijski krajini, v Evropi. V Julijski krajini je to Janko Kralj in drugi Virgil Šček in tako naprej. Skratka, ta organizacija v svojem bistvu povabi Toneta Kralja, naj pride čez mejo v Italijo, se pravi, ne, na Primorsko, in naj tukaj začne to svojo zgodbo. O tem priča že samo dejstvo, da je v vodstvu zbora svečenikov svetega Pavla tudi velika večina naročnikov poslikav, to so vedno dekani, župniki, kakorkoli, ne, naročala je te poslikave ta ista duhovščina. In seveda on se tukaj znajde kot zelo globoko veren človek, predvsem pa tudi kot nacionalno zaveden človek in kot demokrat. In se znajde kakor riba v vodi med temi ljudmi. Ne. Ti ljudje so tudi vsi, kakor on bili neke vrste self-made men, ki so študirali po evropskih prestolnicah in seveda imeli za sabo znanstvene, politične karijere, kakor Besednjak, kakor Janko Kralj, kakor večina drugih. In tukaj se v tem znajde Tone Kralj, ki kot sam zapiše pozneje, pomislite, zapiše šele leta 70, da so ga na Primorsko povabile tajne organizacije. Ne. Niti takrat še, ker bomo spet se dotaknili verjetno monopola partije nad
narodno-obrambnim delom v Julijski krajini med vojnama, ne, in te zgodbe Tiger, borba, zbor svečenikov svetega Pavla, tajna krščanstvena organizacija in tako naprej. Tukaj vidimo tudi to, kako se o tem po vojni ni smelo govoriti. Ne. To je bila tema, tabu tema, monopol nad antifašizmom je bilo nekaj, kar se ni smelo pač dotikati. In seveda, zato je ostal ta fenomen tega sporočila v steklenici, ki ga je pustil za sabo Tone Kralj, teh 50 cerkva od Višari do Trsta, ne kompleksno raziskan. Frances Tele, ko piše svojo umetnost v Primorju, ne, ga omeni v enem stavku bežno, mimo grede, se pravi, ne, drugi imajo cela poglavja. Ne. Ker ga ni smel, ne? Ker ga ni smel. Ne bi to zamiril s Teleto, taki časi so bili, ne. V teh cerkvenih poslikavah kralj združuje, se pravi, nacionalno idejo zedinjene Slovenije, idejo iredentizma, ne, čisto jasno, da je to iredentizem, in katoliško idejo. Ne, ker znotraj teh biblijskih motivov, znotraj te naracije, so ti biblijski motivi uporabljeni za čisto ideološko in politično iredentistično dejavnost. Ne. Ampak to je on tako čutil, tudi sami pri sebi, ta duhovščina je to tako čutila. Ne. In skozi te poslikave, ne, skozi to je nastal ta fenomen, kot rečeno, razmejitve, kot rečejo Nemci, fantomgrenze, ne, ali fantomske meje. Ne. Sodeč po doktorju Francu Kralju, duhovniki niso bili tako nepovezani z Tigrom samim, ne, čeprav so bili po definiciji tisti, ki niso bili bojeviti, ampak so šli z roko v roki s Tigrom. Do določene mere z roko v roki so šli glede cilja, glede metode do cilja pa nikakor ne. Ker jaz recimo imam družinsko zgodbo, ne, moja nona, ne, seveda, zelo pobožna, zelo virna, ne, in njen mož Tigrovec, ne, in potem župnik Šfara, ne, ki jo opozarja, naj vendar pazi na moža in tako naprej. Skratka, tudi velikih nasprotnikov, kot rečeno, ne, tudi velikih nasprotni, ne, zagovarjali pač drugačen pristop, seveda pa je za to vzdrževanje slovenstva očitno, ne, se da reči, ta duhovščina naredila v tem času ogromno. Ja. Popolnoma enako zgodbo o Noni in Nonotu bi lahko povedal avtor oddaje. Nonotu so fašisti grozili s smrtjo in je moral pobegniti na varno v tujino. Vsi Primorci smo s tem nekako zaznamovani. Namreč, kaj se je zgodilo tukaj na Primorskem, je ta fašizem, ne, z tem, rekel, raznarovalnim, šovinističnim, nacionalističnim, ideološkim pristopom se v nečem bistvenem uštel. Tu je bil že formiran narod. Ne. Oni so s to politiko, ki je lahko bila uspešna v Severni Afriki ali pa kjerkoli več že, tudi tu nastopu, ne, ni mogel pa imeti rezultatov, ne, vsaj ne tako hitro. Ne. Pač dobro, tukaj je naletel na vse te organizacije kulturne, prosvetne, skratka neizobražene ljudi, v primerjavi z Italijo izobražene, ne? Recimo na jugu imate 80% brezposelnost, tukaj je ni, ne? Tukaj je takrat ni, ne? Leta 1918. Ta odpor pod Italijo je razdeljen na različne ideološke in politične opcije. Ne? Zdaj Tiger in Borba so bolj podmladek, liberalne struje in tako naprej. Kralj je sodeloval s tem zborom svečenikov svetega Pavla in tajno krščansko socialno organizacijo. Niso bili čisti antagonisti, ne? Antagonisti seveda ne, so vsi zagovarjali eno in isto stvar. Zagovarjali so odkrito, ne, zato se reče, da je ta duhovščina iredentistična, seveda iredentistična. Ne. Zavzema se za priključitev Primorske k Jugoslaviji, ne. To je na nešteto dokumentih videti, ne. Pripravljamo to ljudstvo, ta narod, ne, pravijo v enem od dokumentov zbora svečenikov svetega Pavla, to ljudstvo pripravljamo na združitev z matico. Vsi so bili tudi Jugoslovani, zanimivo, ker so vedeli, da samo Jugoslavija lahko podbudi to priključitev Primorske nazaj k domovini, matici. Zato, ker drugače bi bila kritična masa premajhna in to so vsi tudi Jugoslovani. Ne. Seveda se so tudi financirali, z njihovo delovanje je financirano iz Kraljevine Jugoslavije, neposredno z vedenjem, videnjem in tudi vplivom kralja Aleksandra do njegove smrti. Ker je besednjak, recimo kot zastopnik te tajne organizacije, nenehno v avdiencah pri kralju Aleksandru. To se je financiralo vsako leto na podlagi proračunov in v te proračune je šlo vse to delovanje. Domnevam, da posredno ali neposredno tudi pač cerkveni opus Toneta Kralja.
Pa Tiger, ne smemo pozabiti, Tiger je bil... To so pa liberalne organizacije, liberalne provenience, tudi komunisti, seveda, Pino Tomač in naprej, ne, seveda vse te organizacije v Julijski krajini, kot sem že prej omenil, tukaj naleti ta italijanski fašistični raznovalni program na eno zrelo nacijo, ki je po kakšnem, recimo, hrohu, češkem zgodovinarju že diferenciran, ne. Se pravi, da imamo celo paleto od duhovščine, katoliške stranke, potem liberalcev in tako naprej. In struje te skupine se zdaj usmerijo v ta odpor raznorodovanju in fašizmu in imamo potem seveda, kot je vedno, ne, kot se imenovali kulturna akcija, so rekli temu krščanski socialci, ne, katoliška, potem imamo seveda radikalne nastope Tigra, borbe, atentate in tako naprej, ne. Skratka, po celi paleti se z različno intenzivnostjo, ne. Zanimivo, da včasih prihaja tudi do nasproti, ne. Kaj pravi enkrat ob eni taki akciji, ne, Tigra, ne, enem požigu vrtcev tu na Goriškem, pravi, ti prekleti, ne, pravi eden od teh duhovnikov vodilnih, ne. Vsakeč, ko kaj ušpičijo, potem pade po naši organizaciji, ker dejansko, ne, tam se je zgodilo, potem se je sprožil en pritisk, en plas in ta je padel po vseh, ne samo seveda po tigrovcih, ampak je padel tudi po duhovščini in tej mreži zaupnikov, ker mi ne smemo pozabiti, da ta duhovščina zbrana v zboru svečenikov, to je približno 300 duhovnikov, ne? In to pokriva celotno etnično ozemlje. V najbolj zakotni slovenski vasi imate, če že ni prav tam duhovnik, je pa zaupnik, ne? In to je ena velika mreža, ki se je naslonila na cerkveno organizacijo. Če se takega ni imel seveda nihče, da bi pokrival, plus to, da je bilo tu možno koordinirati, kombinirati, se sestajati, vplivati na to že zaradi obveznosti, ki jih je imela znotraj cerkvene hierarhije in strukture, ne? Duhovnik je lahko potoval, ker je moral biti v Trst Bože Milanoviču, ne? In istočasno seveda nosil literaturo, delil denar za kulturne organizacije, pomagal in tako naprej družinam. Skratka, to vlogo in tukaj v to mrežo pride Tone Kralj in začne to, rekel, fantastično slikarijo. Kot je nekoč rekel Silvester Gabršček, on ustvari slovenski limes, ne? Če greste po cerkvah, vidite, da so točno po etnični meji. Beničija, vse je noter dol do Trsta, dokjer naj bi bila, kot so oni razmišljali, ne? Kot je nekoč rekel Giovanni Siroti, apostolski administrator Goriške nadškofije, ne? Sanjajo o meji na Soči, ne? On je to razbral, sprevidel, tudi italijanska policija je to sprevidela, ne? In ti duhovniki naročajo ta dela, kot rečeno, leta 21 je prvo na Premu, potem je 27 v Volčah in potem se zvrstijo skozi celo Soško dolino, se pravi do Višari in na to stran se zvrstijo te poslikave Toneta Kralja, ki so en svojevrsten, kot rečeno, unikum v svetovnem merilu. No, že ravno ta razporeditev sama ob tej etnični meji kaže na to, da stvar ni bila spontana, pač pa načrtovana. Ne? Da je imela idejni koncept. Zdaj, jaz nisem prišel do dokumentov, kjer bi rekli to in to, ampak sem bolj imel občutek, da se ti duhovniki, ki se upirajo fašizmu, da si tega slikarja nekako izročajo iz kraja v kraj. Ne? Auber, Tomaj in tako naprej. Skratka, iz ene župnije v drugo, ampak vsekakor vedno na tem etničnem robu in potem je tukaj ta fenomen teh poslikav, ki je res nekaj neverjetnega, ker je treba vedeti, torej Tone Kralj riše med drugo svetovno vojno, on ne riše z distance, on riše med tem, ko okoli cerkve potekajo razstreljamenti, ko se gorijo vasi, jih pa nariše, on riše v živo, bi rekel, kot tam brkinske vasi Požik, ne, recimo cerkev v Lokvi na Krasu in tako naprej. In to dela tam noter, te Mussolini riše, ne, in ga ne odkrijejo ves ta čas med vojnama, ne, kar je en poseben fenomen, ker tudi meni ni jasno, zakaj ga niso odkrili. Ne. Domnevam, da je eden od razlogov to, da kdorkoli je že prišel, ker je že prišlo tudi do kontrol, kvestori so prišli in tako naprej, fašistični skvadristi so noter drli v cerkev včasih in to, ampak so videli vedno eno cerkev samo hkrati. Ne. Če bi videli 20 cerkva, bi rekli, to je paradigma, bi prepoznali, bi rekli, da zaradi drevesa niso videli gozda. In tudi, če bi en prefekt si mislil, pa to je Mussolini, ker je očitno Mussolini, ne samo zaradi simbolike, tudi obrazne poteze so njegove, ne, si je mislil, če jaz zdaj to rečem, da je to Mussolini, bojo zaprli mene, ne. Se pravi, ena posebna zgodba, ki je vredna teh renesančnih šaljivcev
v slikarstvu, ne, vredna teh velikih imen, ne, mene to kač navdušuje, ne, če rečemo Bosch, Goya, pa te veliki, res svetovni avtori, ne, in mislim, da kar se tiče te sposobnosti, stoji lahko tem ljudem ob boku. Če se vrnem k konceptu, gre za tako imenovan prostorski obrat. Prostorski obrat pomeni vprašanje, spatial turn rečejo temu zdaj v aktualni znanosti o prostoru, se ukvarja z vprašanjem, zakaj se na enem prostoru najdejo točno določeni skupek točno določenih znakov in simbolov. Ne? In zdaj, če pogledamo italianità, tudi romanità kot koncept ideološkega osvajanja pokrajine, ne? Vključuje te stavbe fašističnih organizacij do polavora, vključuje šolska poslopja, cerkve, pošte, občinske stavbe, ne? Casa del Fascio, stranke. Zanimivo, da se vsi ti zvoniki na Primorskem iz teh čebulaste baročne oblike, kjer se le da spremenijo v oglejski tip zvonika. To je nagovarjanje prostora. Ne? Se pravi, markiranje prostora. Ne? To je atavistično, antropološko dejstvo, že iz prazgodovine človek je označeval meje nekega svojega prostora. Tako nekako, ja, če bi lahko rekli, to je zelo podobno. Verjetno še od tam, ja. No, in zdaj tukaj kaj se zgodi? Slovenci si tega ne morejo privoščiti, da bi tudi oni označevali svoj prostor, ne? Ampak lahko ga pa v zadnjem prostoru, kjer je še ostal nek minimalen prostorček za izražanje slovenstva, to je v cerkvi. Ne? In zdaj znotraj teh cerkva prihaja do tega fenomena Toneta Kralja, ki nagovarja nepismenost obsojene ljudi, ne? Za Italijane nepismene. Ne? Spravi, in tukaj noter jih nagovarja s slikami, jih nagovarja k vztrajnosti, jih nagovarja. Jaz še zdaj ne razumem tega fenomena, tudi po vojni, ne, ko je delal naprej, nagajal, ne, ko je risal Tita v cerkvi v Vrtojbi, ne, ko je risal Marksa in tako naprej, Stalina. Še zdaj ne morem si čisto razložiti, da ni nekdo tega ovadil. Ne. V arhivu Udbe imate po posameznih vaseh, tudi v Vrtojbi, po 1000 strani dokumentov. To je bilo vse prestreljeno, ker sem imel pevski zbor, eden bil katoliški, tako naprej, drugi je bil laični, to je bila stalno neka napetost, ne. In nihče ni ovadil Toneta Kralja. Po drugi strani pa šokira njegova na nek način nenormalna drznost. Ker risati leta 1954 Tita v cerkvi in da to, recimo, Godnič, lokalni župnik je to dobro vedel, kdo je tam gor, ne? Pa tudi verjetno, da še kdo, ne samo Tita, Marksa s kapitalom v roki in tako naprej. Ne? Se pravi, to je bil neke vrste človek, ki je strašno rad hodil po robu. Bil je zelo molčeč, zato je bil sam sebi že dobra konspiracija, tudi ni pil, človek, ki pije marsikaj izblebeta, on je bil čisto introvertiran in slikal, ne? Ampak očitno je rabil eno dozo tega prekrška, ne? Ker to je še zdaj nekaj, ne? To, tako pod fašizmom, kot v času Adriatisches Küstenlanda, se pravi nemške okupacijske cone 43-45, kakor v času trdega enopartijskega sistema po drugi svetovni vojni, ne, se je on tu radikalno izpostavljal in v nobenem primeru, če bi ga dobili ko je slikal v Lokah na Krasu ali pa v Soči pri Bovcu, bi ga peljali samo za cerkveni zid in ga streljili, se niti ne bi ukvarjali verjetno kaj dosti z njim. Ne? Da ne govorimo, kaj bi se mu zgodilo leta 1954, če bi nekdo povedal, da je tam med pogubljenimi narisan Marks in narisan Tito. Ne? Se pravi, je imel v sebi eno tako željo pravzaprav po nagajanju, po izpričevanju resnice po drugi strani. Ne? Ja, točno to. A je bila demokracija, je bilo demokratičnost tisto, kar ga je v bistvu napeljevalo. Sej on pravzaprav vse režime, ki jih je pač dal skozi v svojem življenju, je napadal oziroma za s tem blatil. Ne? Na nek način zasmehoval, se posmehoval in seveda to velja tudi za besednjaka, za Ščeka, za te ljudi. To so ljudje, ki so, poleg tega, da so nacionalno zelo radikalni, lahko bi rekli, da so nacionalisti, tako so irredentisti, ker se bo za to priključitev, istočasno so tudi demokrati. Celo v organizacijskih dokumentih, ki jih opisujem v tej knjigi, vidimo, da je demokratična struktura. O vsem je treba se dogovarjati demokratično in naprej. Ne? Skratka, da je šlo za eno demokratično zgodbo
In gotovo, da je pa kralja po vojni močno prizadelo to, kar se je dogajalo v primorski duhovščini, ki je bila vsa vržena v en koš. Ne. Včasih rečem, da je dobila primorska duhovščina za nagrado za svoje delo pod fašizmom tisto, kar so dobili na Kranjskem za kolaboracijo za kazen. Ne. In te stvari so kralja seveda motle, bolele in zato so montirani procesi tudi proti duhovščini naprej z drastičnimi kaznimi, smrtnimi. In to je potem zato je potem se kralj spravil in seveda protestiral na svoj način. Kaj pa še bolj zanimivo, istočasno riše izgradnjo Nove Gorice, istočasno riše Litostroj, riše čisto socrealistični maniri te dosežke in podvige nove delavske družbe, ne, novega tega, in istočasno seveda pa še Marksa med pogubljenimi. Ne. No, ampak ko sem že omenil delavski razred, ne, on je bil zaprisežen narodu, ne pa razrednemu. Ne. Veste, to sem jaz z njegovo hčerko Tatjano Kralj poskušal ugotoviti, ne, kako je to. In je rekla zelo banalno, in to je tudi res, on je bil deloholik. Ne? In rekla, strašno rad je videl, da mladina dela. In ko je risal izgradnjo Nove Gorice, se mu zdelo zelo fajn, da toliko mladih ljudi v resnici dela. Ne? Vsekakor en fenomen od človeka. Škoda, velika škoda za zgodovinarje, ne, da je ta po odkritju bunkerja v Ljubljani, ne, na Gerbičevi 9, ne, potem zaplem, potem se je uničil ta arhiv, ne, kralji, vsa korespondenca, vse. Mislim, jaz sem to zgodbo zlagal na podlagi enega procenta dokumentov. Ne. O tem nič ne vem, kaj je bilo. Ja, prišlo je do odkritja bunkerja, ki ga je kralj naredil, ne, in ga je uporabljala Osvobodilna fronta v Ljubljani. In potem je prišlo do zaplembe, zasedbe te hiše in takrat se je razmetalo, pokurilo in požgalo tudi večji del arhiva Toneta Kralja, ne, kjer bi imeli potem dosti lepši, večji pogled v to njegovo življenjsko zgodbo, kot imamo zdaj na podlagi teh, lahko rečemo, drobcev, ki so ostali. Ne. No, ampak vendar tudi na podlagi fragmentov se da rekonstruirati zgodbo, ja, seveda. Jaz mislim, da se je kakor toliko posrečilo, tudi glede na te odzive, ne, italijanski založnik, to je Inštitut za zgodovino rezistence Julijske krajine, Friuli, Venecija Giulia. Skratka, so se sami ponudili, da bi radi zelo tiskali, ne. Zdaj smo pravkar natiskali italijansko. Prav tako je v svoj program sprejel Peter Lang, to je na boljših svetovnih založb v Oxfordu, in seveda slovenska, in zdaj pripravljam še, in potem bom zaključil s temi zgodbami, še nemško varianto, ker mislim, da je tudi za nemško publiko zagotovo zelo zanimiva. No, ampak drugi verjetno pristopajo do tega iz nekih drugačnih vzgibov, kot pristopa italijanska stran. Ali je demokracija že v ozadju? Kaj je tisto, kar Italijane tako mami vedoželjnost, kakšne sorte? Zdaj, če tukaj generalno govorimo o tem, je to problem vzhodne meje. Ne? Treba je razumeti, da nikoli v zgodovini nihče Italijanom nič ni vzel, vedno so samo nekaj pridobivali. Ne? In tukaj je en majhen narod uščipno en fantastičen kos. Ne? In gotovo, da je ta vzhodna meja vedno znova, kot vidimo zgodbe okoli Foyb, zgodbe okoli pač vsega dogajanja druge svetovne med vojnama in tako naprej. Je pa gotovo, in to jaz nikoli ne pozabim povedati, ne, nečesa se tudi na simpozijih, ko imam včasih zgodovinarji, ne vsemi, ne, seveda, ampak problem je mainstream v Italiji, predvsem novinarski in publicistični, ne, ker tam povozijo čisto vse, tudi če se mi kaj izmenimo, se vidite recimo sporočilo mešane kulturno-zgodovinske komisije, kako je obviselo v zraku, ne, nekjer, ne. Ampak vedno znova ne pozabim poudariti tudi v teh posvetih, ki jih imamo skupaj. Ne? Če ne bi bilo napada na kraljevino Jugoslavijo, ki ni v ničemer ogrožala nikogar, ker je bila sama dovolj v težavah zaradi nacionalnih vprašanj, gospodarske zaostalosti in vsega ostalega. Ne? Bi ne bilo niti Foyb, bi ne bilo niti borovnice, teh taborišč po vojni za italijanske vednike, bi ne bilo niti komunizma v Jugoslaviji. Zato, ker tistih 200 komunistov leta 1938 bi nikoli ne moglo oblasti prevzeti. In zdaj, če govorimo o tem, človeka zelo jezi, ne? Da se po vsem tem, kar so Italijani počeli v Grčiji, v Severni Afriki, na Balkanu, v Sloveniji, vsem tem, ne, in potem izpadajo na koncu danes v nekem svetovnem kontekstu kot neke žrtve.
Tako da Primorci ostajajo, potem ostajamo nekako malček zaradi tega, ne, besni. Jaz pa imam eno teto, Natalijo Vuk, ki ima zdaj 94 let in me včasih pokliče, ker nas vse spremlja, ne, gledate italijanske televizije, ne, to so ljudje, ki so dvojezični, ker so pač morali biti, ne, bere boljš kot jaz, ne, te italijanske tudi znanstvene tekste in spremlja to na televiziji in pa me pokliče, reče, te moram prav poklicati, spet so imeli oddajo o fojbah, spet so potvarjali in pač gre za to, da povejo samo en kos, ne, en košček. Ampak ravno to, kar zdaj govorite, ne, v nekem smislu kaže na to, da se Italija pravzaprav dejansko nikdar ni odrekla Primorski. Ne? Veste, kako confine mobile se reče. Ne? Dejstvo je, da ta slovenski prostor in tudi ta primorski še sploh, ne? To so vrata v Italijo, vrata na zahod. Ne? Da so v vseh načrtih. Nazadnje sem gledal dokumente, za študente sem pripravljal dokumente o načrtih sovjetske invazije, ne, skozi Postojnska vrata v Evropo. Skratka, nenehno je ta prostor bil na enem prepiku od antike, če hočete, od ustanovitve Ogleja, 181 naprej, potem, skratka, ne, tako da jaz mislim, da bo to tudi ena večna stalnica, ne glede na to, kakšne državne tvorbe bojo tukaj, ne. Fenomen slikarskega delovanja Toneta Kralja na Primorskem se zdi odgrnjen vseh tančic, ki so ga skrivale pred slovensko javnostjo, a bržkone znanost še ni rekla zadnje besede in interes ni samo naš, marveč evropski. Fenomen teh cerkvenih poslikav, kot rečeno, sem večkrat predstavil, ne, v različnih kontekstih, na konferencah, na predavanjih. Posebej me pa zanimivo, da ta tema tako zanima tako italijansko publiko, ki je sicer nasploh zanima tako imenovan confine orientale, ne, ta vzhodna meja, kaj se tu dogajalo, kaj se ni dogajalo, iz tega je cel kup mitizacije zgodovine in prepričan sem, da bo tudi ta knjiga, kakor so izkazali interes v italijanščini za tisk v Trstu, da bo potem tudi en toliko odmevna v Italiji. Po drugi strani pa tudi oksfordska izdaja Hitler and Mussolini in Churches, ne, tudi za njih se je ta prostor stika, to je vendarle en prostor nenehnega kontakta, ne, v vsej zgodovini od antike do danes, ne. Tale meja, kjer se srečujeta dva politična sistema, dva slovanstvo in romanstvo, kjer se srečujejo Slovenci, Italijani, socializem, kapitalizem. Vsa ta povezava, vse te meje, ne, tukaj notri je pa še zdaj na vrh prišel kot ena češnja na tej torti teh relacij, ki jih študiramo že 30 let in več v znanstveno-raziskovalnem središču v Kopru. In tukaj je pa zdaj še tale zgodba o tem Tonetu Kralju, ne, ki je gotovo, ki ima eno evropsko dimenzijo. Kot rečeno, taka študija je interdisciplinarna, ne? Na eni strani so zgodovinske študije, na drugi strani so ti metodološki pristopi, prostorski obrat, spatial turn, in zato mogoče lahko omenim, da so mi bili zelo veliko pomoč, tudi recimo akademik Milček Komelj, dr. Igor Krajnc, kot velik poznavalec dela Toneta Kralja, in na drugi strani, kar se tiče cerkvene zgodovine, monsignor Renato Podberšič, ki je zelo nesebično mi pomagal iskati, tudi sam prispeval en del te cerkvene zgodbe. A bi lahko rekli, da je bil to nekaj prezrt, zanemarjen, pozabljen, preslišan, nemirno? Ja, v fenomenu tega, da Toneta Kralja odkrivamo zdaj, ne, se pravi 100 let od prve poslikave praktično, ne, to je šokantno, ne. Ampak dejstvo je, da je bil monopol partije nad antifašizmom tako močen, da se ni smelo tega načenjati. Če bi se to odprlo, bi se odprla Pandorina skrinjica, bi se postavilo 100 vprašanj, zakaj pa to v cerkvah, zakaj je to organizirano po cerkvah. Potem bi prišli do zbora svečenikov svetega Pavla, tajne krščansko-socialne organizacije, bi prišli do vsega tega. Na to je bila pa partija strašno občutljiva. Zato tudi Frances Tele, kdo bi mu to zameril. Takrat so bili taki časi, si ni upal ga omenjati pri Slovenski matici 1960 šli zgodovini umetnosti v Primorju, ne? Kaj preveč. In tudi Tone Kralj sam je previdno molčal, risal Litostroj, risal gradnjo Nove Gorice in bil lepo tiho in nam zapustil to kot rečeno,
sporočilo v steklenici, ki ga razbiramo komaj zdaj. Je pa nekaj drugega, kar je treba omeniti, ne? Da vendarle ta njegov opus, ne, danes ni fizično ogrožen. Ta njegov opus je prav po zaslugi ljudi, kot je Silvester Gabršček, ki je v okviru obnove popotresne in tako naprej poskrbel, da se je marsikera cerkev popravila in potem še pozneje. Ne? Skratka, da so te stvari vendarle ostale in da smo na nje res lahko, jaz ko sem te ljudi peljal, te tujce, ne, sem jih potem peljal na ekskurzijo, te profesore iz celega sveta in so prišli v to cerkev in so pričakovali neko slikco na zidu, takole, neko glavico in potem, ko so zagledali te metre, te Mussolinije v ogromnih dimenzijah, ne, niso mogli verjeti, da je to kaj takega mogoče. Ne. Skratka, to je ostalo in seveda mora ostati tudi v bodoče. Skratka, se mi zdi, da s tem, ko smo to objavili v angleščini, italijanščini, slovenščini in zdaj računam še na tisk v nemščini, da smo ta fenomen pripeljali na evropsko pozicijo, mesto, ki si ga zasluži. To je bila oddaja iz cikla Mejniki identitete o fenomenu Toneta Kralja, narodno angažiranega primorskega in slovenskega slikarja. Sogovornik je bil profesor dr. Egon Pelikan, pisec knjige Tone Kralj in prostor meje, ki je bila prevedena že v več svetovnih jezikov. Oddajo sva povezovala Ivan Lotrič in Vesna Topolovec. Tonski mojster je bil Vjekoslav Mikes. Avtor je Ivan Mrljak. Oddaji lahko spet prisluhnete prek spletnih strani Radio Televizije.